Tako, letos je Sladka Istra, lahko se pohvalimo z rekordi, namreč na Sladki Istri so okoli 170 stojnic in sicer ponujali bodo nekje bo okoli 130 ponudnikov, tako da bo izbira res pestra. Na stojnicah bo ponudbi tudi več kot 500 sladic, za vsakogar nekaj, torej od zdravih sladic, tradicionalnih istrskih, pa tudi slovenskih in tujih, tako da res bo zelo bogata ponudba. Letos pričakujemo tudi več kot 30 tisoč obiskovalcev. V lanskem letu in predlani smo skupaj prodali okoli 77 tisoč kuponov. Letos pričakujemo tega tudi več, tako da mislim, da bo res ta vikend ne samo sladek, ampak tudi zelo obiskan. Kar se tiče programa, smo letos program seveda tudi dodatno popestrili, poleg tradicionalnih kuharskih delavnic, vodenih vinskih delavnic, sladkih vin in otroškega programa bomo letos tudi precej dobrodelni, in sicer poleg stojnice Mestne občine Koper, kjer naši sodelavci pripravljajo sladice in jih prodajajo za dobrodelne namene, bomo letos organizirali tudi VIP palačinkarijo, kjer bojo znani Slovenci pekli palačinke in tekmovali, kdo proda več palačink, in seveda to kuponi bodo šli tudi v dobrodelne namene in skupaj bomo kupone z radijem in televizijo Koper ter zlatim pokroviteljem Tušem predali društvu Sožitje. Seveda pa bo ta vikend tudi zelo športen, namreč v soboto bo v sklopu Sladke Istre potekal tudi Dnevnikov humanitarni tek, regata Borin Jahting za slovenski pokal, zvečer pa seveda nas čaka koncert Tulija Furlaniča na Titovem trgu, kjer bo obeležil svojo 50. obletnico delovanja. Nedeljski program bo nekoliko malo bolj umirjen, vendar tudi bo potekal že sedmi ekstempore na Semedelski cesti. Prijavljenih je okoli 120 umetnikov, tako da bo res bogato. Seveda pa ne pozabimo tudi na vse ponudnike, katerih si želimo, da bojo veseli, da bojo prodali čim več, in seveda tudi vse obiskovalce konec koncev, ki si želimo, da grejo z nasmehom proti domu. Naj omenim še pokrovitelje Sladke Istre, in sicer zlati pokrovitelj Planet Tuš Koper, Tuš in slaščičarna Del Krem, in seveda generalni medijski pokrovitelj Dnevnik, Radio Koper, TV Koper in pa seveda spletna stran e-Koper. No, sedaj pa nekaj več informacij o natečajih, ki so včeraj potekali. Lep pozdrav tudi v mojem imenu. Jana je zdaj predstavila en del Sladke Istre. Poseben del Sladke Istre je tudi tako imenovani strokovni del, v okviru katerega organiziramo tri strokovne tematske natečaje. Včeraj smo v Izoli izvedli ocenjevanje najizvirnejše sladice Istre, na katerem je sodelovalo 18 sladic, ki so jih pripravili v 13 restavracijah, hotelih oziroma slaščičarnah. In ocenjevali smo včeraj tudi najtorto Sladke Istre, in sicer 14 tort 11 prijaviteljev. Pretekli teden, v četrtek, smo pa izvedli tudi v prostorih Lapsa ocenjevanje muškatov Sladke Istre, namreč to je ta tretji strokovni natečaj, ki zaokrožuje strokovni del prireditve, na katerem je sodelovalo 10 vzorcev vina in ki jih je pripravilo oziroma prijavilo 9 vinarjev. Po včerajšnjem pogovoru s komisijo, ko so ocenjevali sladice, so bili vsi istega mnenja, da je letošnja kvaliteta in izgled prijavljenih tort kot sladic boljši kot v preteklem letu. In seveda tudi mi v pogovoru z njimi
stremimo k temu, da morda skozi leto tudi izvedemo še kakšno dodatno izobraževanje, zato da širimo to slaščičarsko kulturo, predvsem v našem delu Istre, ki je, rečemo, najbolj turistična v primerjavi z ostalimi kraji v Sloveniji in ne nazadnje tudi širimo slaščičarstvo v Sloveniji. Sladka Istra je nedvomno največja prireditev gastronomska v Sloveniji, največ ponudnikov sodeluje, seveda pa, tako kot je že Jana povedala, sigurno je ni prireditve v Sloveniji, ki bi lahko obiskovalec okušal več kot 500 različnih sladkih izdelkov. Zdaj pa k rezultatom. Letošnja novost rogovnih natečajev je ta, da smo podelili eno zlato, eno srebrno in eno bronasto odličje pri obeh natečajih, torej tako pri torti kot pri sladici. Pri muškatu smo pa ostali po sistemu preteklih let, torej da je lahko več vinarjev prejelo zlato, več vinarjev srebrno oziroma bronasto odličje. Za tak način oziroma to spremembo smo se odločili predvsem s pogovori z preteklimi prijavitelji, ki so sodelovali na natečajih in tudi s komisijo. Namreč želimo izboljšati stvari, ki jih delamo in seveda upoštevati tudi tiste, ki na naših natečajih sodelujejo. Pri najizvirnejši sladici je bronasto odličje prejela sladica z nazivom Vale, ki so jo pripravili v Hitu Novi Gorici. Srebrno odličje je prejela sladica z imenom Ekološka, ki so jo pripravili v restauraciji Rizi Bizi. Zlato odličje pa so prejeli v restauraciji Tomi, zlata figa z limono. Mi smo vam pokazali, torej pripravili fotografije treh odličij, tako da jih vsaj pobliže spoznate. Pri muškatih bi izpostavila dva vinarja, ki sta prejela zlato odličje in sicer to je vinska klet Vina Koper za sladki muškat 2014 in kmetija Mahnič z likorjem letnik 2011. Naziv muškat sladke Istre 2015 pa je prijel muškat Momjanski letnik 2009 in sicer Kozlovič vina, to ni nič povezano z mano. Tako da tudi iz tega vidika v primerjavi s preteklimi leti so vsi na tri natečaji že postali neke vrste mednarodni, namreč tako pri sladicah kot pri tortah so sodelovali slaščičari iz Mil, Trsta in pri vinu, kot že omenjeno, z Hrvaške Istre, tako da res ta Istra, ta sladkost Istre se širi tudi izven meja. Ostala nam je še torta in sicer pri torti je bronasto odličje šlo tudi v roke družbi Hit z nazivom torte Malina v refošku. Srebrno odličje je šlo torti Moulin Rouge in sicer slaščičarni iz Ljubljane Fetiš Patisserie, katera je prijela tudi zlato odličje oziroma naziv Naj torta sladke Istre in sicer z nazivom torte Marie.